našem novom videu, na Žbetovom kanalu Osor. Fuck. Ok, in da podaži, ok? Uglavnom, danas bom bić. Pač, ja. Pač, jaz sem slabši od Gala, kakor veste, on je pojedel za moj kanal, tako je jaz tudi za njegoga. V temole, v opisu bo, v bistvu ne, kar na začetku videta, ali pa v opisu bo njegov kanal, nekaj bo. Nekje bo, nekaj tega dvoje in da vam pokažem malo moje stvari. Dva, what the fuck, nekaj, kako je moje ime. Čekaj, da bomo mi tukaj le malo pogledal, Imamo dva, kaj češ. Poglavno imamo dva, pač tata velika, imamo štiri katke. Dva variantorja, pa 11 trauzov. A ja, še pozdrav za 1, 2, 3, napisal sem v komentarje, kdo je 1, 2, 3, Nataša, pa še nekaj bilo, sorry, ki sem pozdrav imi, pač Maruša je, ona je sama povedala, tako ona dobi pozdrav za video, pa mislil sem tega le napadati. Ali ga napadam, kdaj drugič. Ok, on zdaj kleje. Ja, danes, ja, to je moj klen drugač. Čakaj, samo challenge pošli nici. Ok. Sorry. Pač, zdaj vam pokazal, kako smo se borili. Pač, prvo se je boril njegov, pač, njegov dedek. Pač, bi se on se boril, sem njegov dedek je to imel. In ja, pogledamo borbo. Prvo je nič, glede, tegale, tam. Tole ono ničil zdaj. Pol je vrko tele, bitle. Imajo uničil Rocket Launcher je. Sveti se mi. Ja, Rocket Launcher je moj uničil. Od vsad. Pol ti Canon in Novi Launch dosegal. Ok, to vem, kaj zdaj on napadil. Te zdravilice so pač dali health. Ja, on bo zdaj še enkrat. On, me zdi, da bo on še enkrat vrgu. To, jep, kot sem rekel. Ko ima močne štrauze, ali pa je to zato, ko ima tako veliko. V glavnem, tukaj je easy zmagal, krvite in zmaga. Ja, on je zmagal to, torej on ni mogel več napadati. Ma nekaj. Živjo. Ok, pol je šel Gal napadati. Pol je Gal napadil, bom zdaj pokazal od Gala napad. Ja, to bo zdaj od Gala napad. Ja, on je tukaj takoj napadil. Me je prvega ubil. Prvega je uničil. In pol je pač jih uničil. Par jih je uničil on. Kle so ga bombe malo zasrale. Ne malo, kar veliko. Potem kle je še kar veliko damage naredil, vidim. Kle se je on zafrknul, kle. Kdi mi več tok pač bojevnikov. In je, tako je on to preživel. So ciljali. Še kaj zdaj? Ma je zmanjkal časa? Ali kaj je, da ni nič v bazi? Ne, bomo kar pogledali. Na hitrico. No, se vrnem, ko je malo hitrejš. Eto ga, meni se zdi, mu je zmanjkal časa, da jih ni dokončal.
je bi zmanjkalo časa in jih mogel dokončati. In pač toliko jih je pa ostalo. Konc. Potem zadnji napad sem pa še jaz napadl. S svojimi bojevniki. Ker še toliko ostalo. Pač nekaj sem zrihtel, da se ta dva umrla. Pa tale tudi. In pol sem tle sem bombe vrgu. Če oklele. In pol šel. Malo se premaknil. Ko sem vrgu flare gun. Da me ta ne bo dosegel. Ta pa sploh ne more dosežiti. Pol sem ga takole pokončal. In tako se je tekma končala. Mislim, da bom mi pač eno nagrado odbil. Ja, če imate hiš, nalejte se bom bič, pa če imate hiš, ko level 6. Sam furite v klen. Mi smo to zmagali. Tako da, če boste še vi pršel, pa če boste... pač, to smo mi zdaj zmagali in pol bomo pač šli naprej, sam rabimo več soigravcev. Pretežko smo sami trije, smo sama dva v bistvu. Tako da, če ste level 6 prijte, prosim vas. Pa ja, to je bilo to. Mislim, ne. Moramo tega napaditi. Kaj pravite? Ne. Tega? Ne. Bomo kar rači pustili. Bomo eno drugo epizodo napadali. Ajde, bomo drugo epizodo. Ok, upam, da ste uživali. Če ste, like, share, subscribe. In adio. Ne pozabite se naročiti na moj kanal in na Galo. Čau.